pa vam povem, kaj sem te dni razmišljala jaz. Pokazala vam bom, kaj je v tej škatli. No, zelo poseben se mi zdi pa tale. In se mi zdi zelo fajn. Marija, mi te prosimo, otroci priskajo in bojo, ker dal nam svojo mamo je Bog. Otroci priskajo in bojo, Marija, mati vseh je otrok. Živjo. Tokrat vas ne pozdravljam od doma, pač pa sem se zapeljala malo stran k tejle cerkvi, poglejte si jo. To je cerkev Marije Tolažnice žalostnih v Logu. Zakaj sem se ustavila tukaj? Ja, malo se že pripravljam na mesec oktober, ki je Marijin mesec, mesec molitve rožnega venca. V tem mesecu vsi malo več molimo rožni venec in s pomočjo te molitve tudi premišljujemo o Marijinem in Jezusovem življenju. Pa vam povem, kaj sem te dni razmišljala jaz. Vprašala sem se, v čem smo lahko mi, kristjani, podobni Mariji. In v teh dneh, teh tednih je tudi kar nekaj otrok prejelo in še bo prejelo prvo sveto obhajilo, ker pomladi in začetku poletja ni bilo mogoče. In ob tem sem premišljevala, da smo mi, Mariji, zelo podobni prav v tem, da v ta svet nosimo Jezusa. In na poseben način ga nosimo prav takrat, ko prejmemo sveto obhajilo. Sveti Frančišek Asiški, ki bo tudi kmalu godoval, je rekel, da je Marija tabernakel. In tudi mi smo tabernakel. Zakaj tabernakel? Tabernakel je tisti prostorček, tista omarca v cerkvi, ki ima ponavadi zlata vratca in van tja v tisti prostorček duhovnik shrani svetorešnje telo Jezusa v hostiji. In kadar smo mi pri svetem obhajilu in prejmemo Jezusa, je Jezus v hostiji v našem telesu, kot je v tabernaklju. In smo mi tabernakel. In kamor gremo, prinesemo Jezusa. In Marija je prinašala Jezusa v ta svet. Ona ga je imela prva v svojem telesu, ko je bil še dojenček, še preden se je rodil. In prinašala ga je ljudem tudi kasneje, ko, na primer, po Jezusovem v nebohodu, ko je svojo vero drugim pomagala, da so sprejemali Jezusa v svoje srce. Marija je prinesla Jezusa v ta svet in še ga prinaša. Kaj naj torej drugega, kot zapojemo ravno tole pesem? Hvala, ker ti, Marija, ljubiš nas. Hvala, ker ti, Marija, nosiš nas. Hvala, ker ti, Marija, zreš na nas. Marija, mi te prosimo. Otroci priskajo in bojo, ker dal nam svojo mamo je Bog. Otroci priskajo in bojo, Marija, mati vseh je otrok. Kako pa mi lahko prinašamo Jezusa v ta svet? Svojo dobroto, svojo ljubeznijo, svojo vero. S tem, ko mi gremo k maši, ko mi molimo, smo drugim zgled vere. In zagotovo se vsaj kdo ob nas vpraša, pa je to res? In morda ga to spodbudi, da bi tudi on se odločil za Jezusa. Se začel zanimati, kaj neki, kdo neki je zdaj Jezus? Kaj je vse to, kar se dogaja v cerkvi? In no, ko smo ravno pri cerkvi Marije Tolažnice žalostnih, zdaj sem že malo prišla že na drugo stran, tudi mi, tudi v tem nam je Marija lahko zgled. Ona je tista, ki sprejema vse, ki smo v stiski, ki smo žalostni. In Marija nam pomaga, da bi tudi mi sprejemali tiste, ki prihajajo v stisko in bi jim stali ob strani. Sedaj sem pa že doma.
Pokazala vam bom, kaj je v tej škatli. Vas zanima? V škatli je ena manjša škatlica. In v tej manjši škatlici je, mislim, da se gotovo komu že svita, seveda, rožni venec. Čisto pravi rožni venec. Rožnih vencev poznamo več različnih vrst. Eni so malo daljši, taki so najdaljši, to je 10 takih kroglic, ki jim rečemo jagode rožnega venca. 10 jih je po vrsti. Ob njih molimo zdrave Marije. In zraven premišljujemo skrivnosti Jezusovega življenja, različne dogodke v Jezusovem življenju. No, tako spet 10, vmes je ena posebna kroglica in še 10, še 10, tako 5x10. Na koncu je pa še 3 posebne kroglice in seveda Jezus na križu. No, v tej škatli se najde še več rožnih vencev, tu je en tak. Tak, raste deklice vesele. Rozne barve. No, imamo tudi krajše rožne vence. Tega le sem izdelala sama. Na tako kosmateno žico sem navezala. Gor nadevala take kroglice z luknjo, perle in smo izdelali rožni venec in seveda križ. Ta je pa samo 1/10. Vseh skupaj je 10. No, zelo poseben se mi zdi pa tale. Ta ima med posameznimi desetkami take noge, nogice. In se mi zdi zelo fajn, ker v resnici molitev rožnega venca je ena taka hoja proti nebesom. Rožni venec nam pomaga na poti do nebes in prav to predstavljajo te noge. V pripravi na mesec oktober lahko poiščete rožne vence, morda odprete kakšen predal, kakšno staro omaro, morda boste iz kakšnega mogli malo spihati prah in ga spet uporabiti. Lahko pa seveda tudi vi izdelate svoj rožni venec. Načinov, kako se rožni venec izdela, je pa ogromno in mislim, da jih vi bolje poznate kakor jaz. Kakorkoli že, želim vam, da ste lepo. Želim vam, da ste lepo in skupaj z Marijo hodite skozi življenje, seveda proti nebesom in kakor Marija, tudi vi pomagajte še komu, da spozna Jezusa in to, da nas ima zelo rad. Z Bogom! Otroci priskajo in pojo.